sicer. In ker znate čuti z ljudmi, kot sem jaz. Denar zbiramo zaradi tega, ker sem se odločila, da bi rada še naprej živela in da bi rada živela zdravo. In ker mi je v bistvu operacija v Nemčiji to omogoča. Imam namreč benigni tumor v samem centru glave, ki mi nagaja na vseh področjih mojega življenja. Od čustvovanja, pomnjenja, vrtoglavic, glavobolov, kronične utrujenosti. Tako da v bistvu sem rešitev najdla v tem in sem prepričana, da nam bo uspelo. Zdaj, povej nam, zakaj operacija v Sloveniji ne pride v poštev? Operacija v Sloveniji ne pride v poštev zaradi tega, ker je preveč invazivna, to je prva stvar. In zato, ker v bistvu veliko, tako 90% neurokirurgov, ki sem obiskala, sploh ni naklonjeno te operacije, ker je sam center glave in je zelo težko operirati. Torej imajo naši dejansko premalo izkušen in kot si povedala, edini doktor, ki bi to lahko opravil, je že kar pošteno v letih. Tako, 76. 76. Tako da si se potem s pomočjo ostalih strokovnjakov odločila, da boš obiskala kliniko v Nemčiji. Ja. In pri kirurgu, ki ima že veliko posegov, uspešnih posegov, to je potrebno poudariti, za sabo torej opravlja to operacijo, ki je tudi drugačna. Torej, ne bodo ti rabili odpreti polovico glave, po domače povedano, in tako naprej, ne? Razlika glavna je v tem, da v bistvu v Nemčiji se uporablja endoskopija, ki se v Sloveniji pač pri tem kirurgu, ki ima 76 let, ne. In je manj invazivna in je manj možnosti za pač poškodbe med in posel. Zato je tudi bolj uspešno. Lahko sem srečna, da imam take starše, kot jih imam, take prijatelje, kot jih imam, tako družino, kot jo imam in vse vas, ki ste danes prišli, ki me imate radi, ki mi želite vse dobro in še enkrat iz srca hvala. Moja bitka bo z vami uspešno premagana.